namreč z kolektivnimi identifikacijami v Trstu v času pred prvo svetovno vojno. Ampak sem se deloma z veseljem odzvala temu vabilu, ker potrebujem nekoliko odmora od te teme, ki me že malo utruje. Verjetno vam je znano to, da se pa človek prenajede določenih virov. Čeprav je tema, s katero se ukvarjam v doktoratu, historična, danes ne bom govorila o nekih zgodovinskih procesih oziroma dogodkih, za razliko od mojih predhodnikov, ampak bom govorila v bistvu o trženju preteklosti, česar so se nekateri že dotaknili v svojih predstavitvah. Jaz sem se v bistvu s tem danskim konceptom trge, a vam je to kaj znano, ste že slišali za to, približno. Znana lani, ko sem nekaj časa bivala v Parizu, kot štipendijska francoske vlade na srečo, in sem opazila, da je karkoli bilo povezano s Skandinavijo, še bolj pa z Dansko, bilo blazno popularno. Pojavlja se tudi ta beseda Hygge, ki je, jaz nisem na začetku sploh razumela, ampak sem slutila, da se za tem skriva nek trend. Res slišite, ali ne? Res te slišim vse s cesta. No, opazila sem, da je to nekaj res vplivnega, predvsem decembra v Parizu, ko me je prijateljica povabila na večerjo in na sredi mizi bil adventni venček. Oni so namreč vsaj na deklarativni ravni katoliki, ne, in so prižgali prvo svečo. In večkrat so mi povdarili, da je ta venček poseben in da je bil zelo drag, zato ker je okrašen z danskimi piškoti. In meni se ni zelo nič takega, ampak potem, ko so mi žene tretji četrčič podarili, da je ta gospa, ki je pripravila te piškote pravo iz Danske, in da so to ti piškoti res nekaj posebnega, sem začela ta trend malo bolj natančno spremljati. Ta Hygge se je od takrat naprej pojavljal povsod, tudi doma pod našo božično jelko, si je moja mama omislila to knjigo zame in sosednja za mojega brata. Lahko pokupite tudi druge knjige o tem konceptu, skratka tudi v slovenščini že, so pa prevedene v vse jezike praktično. In v letu 2016 je Hygge bila ena izmed top 10 oziroma nominirana je bila za besedo leta tudi strani Oxford English Dictionary. Tako da je res nekaj trend, ki se vratno razmahnil. In gre v bistvu poenostavljeno rečeno za umetnost dobrega življenja in se predstavlja v Dancem pristen način kvalitetnega življenja, ki se ga nikakor ne da kupiti v trgovini, ampak ga mora človek začutiti sam. Pravi tudi, da je izredno težko pojasniti, zakaj pravzaprav gre, da je to tak neprevedljiv koncept. Ena izmed avtoric, mnogo je avtorjev, ki so pisali o tem, je napisala, da gre za občutek, da smo obiti v odejo spoštovanja, udobja in sreče. In prav zaradi tega koncepta Hygge naj bi Danci po različnih raziskavah bili najsrečnejši ljudje na svetu. Posebno je povezan s tako imenovanimi dobrimi starimi časi, ko naj bi bilo vse drugače, ko naj bi bilo manj stresa in naj bi se ljudje raje družili in se skupaj veselili. Paradoks omenjenega trenda, ki ga imam na meni razgledniti v svojem prispevku, je v tem, da ta Hygge euforija, vsaj v svoji izvoženi obliki, torej ne na danskem, ampak vso tukot, sledilca oziroma raja potrošnika nagovarja na kupu, da nimo lesenega pohištva, skandinavskih kulinaričnih dobrot, toplih pletenih nogavic, dišečih naravnih sreč, odev pastelnih barov in drugih produktov, ki naj bi seboj prinesli občutek udobja, kot ga poznajo zgolj Danci. Torej domnevno najsrečnejši ljudje na svetu. Zbrani etnografski podatki kažejo, da naj bi z nakupom Hygge predmetov kupili ravno tisto, česar se smešno ne da kupiti. Še več produkti, ki naj bi posameznika pripeljali bliže k občutenju skrivnostnega Hygge, dosegajo zelo visoke tržne cene. Gre torej za komodifikacijo oziroma poblagovljanje koncepta Hygge, ki pa se, ko bom skušala prikazati v zadnjem delu te predstavitve, kaže tudi pri trženju številnih drugih materijalov, ki so označeni kot neindustrijski, domači, autentični in seboj zato nosijo neko auro preteklosti, ki jim daje visoko tržno ceno. Preden začne, se mi zdi smiselno podariti še to, da me zanima,
Drage v izloženi obliki, torej ne kaj to pomeni za dance same, ampak kako se je ta trend razmahnil v zadnjih dveh letih, torej kaj pomeni v Evropi oziroma v svetu sploh. Omenila pa bi še, da danski antropolog, edini, ki se pravzaprav s tem konceptom ukvarja, Trolle Line, pravi, da Hege nikakor ni izključno danska stvar, čeprav se kot taka drži, da gre nekaj, kar, za nekaj, kar bi v angleščini lahko opredelili kot coziness, oziroma v nemščini Gemütlichkeit, morda v slovenščini globje. Skratka ni nekaj, kar bi bilo pristno zgolj dancem. Torej, zanima me, kakšen je diskurz o konceptu Hege, ki se je razširil v zadnjih dveh letih, bolj ali manj, in ne, ta, ne kaj ta trend tradicionalno za dance pomeni. Še enkrat, Hege koncepta naj se ne bi dalo monetarizirati, obenem pa se zelo dobro trži in je po zbranih podatkih sodeč v zadnjem obdobju masovno propagira. Ampak če začnem na začetku, malo si bilo verjetno ne ve, kaj sploh je Hege. In kot sem rekla, ne obstaja ena jasna definicija, ne? Vsaj po besedah avtorjev te knjige. Naj bi šlo za prijeten občutek, ki je znan dancem, ki ga je nemogoče besediti ali fotografirati in da edina beseda, s katero se da to čutenje pojasniti, je Hege in nič drugega. Te besede se ne da pojasniti, še manj pa kupiti, ker gre za poseben občutek in mu finančna sredstva niso voz. Eden izmed avtorjev, ki je o tem občutku napisal knjigo in mislim, da je on bil največkrat preveden, Mike Viking, je napisal tako, da je Hege objem brez dotikov, druga avtorica pravi, da je Hege prostor, kjer se srečata srce in duša, v Hege pa so pisali tudi kot masika različnega, no meni najljubša je ta kakao v soju sreč. Ta se mi zdi tako najbolj smešno, no? Res kratka za neko prijetno atmosfero in dobre občutke. Po besedah tega Vikinga, ki naj bi bil ključen avtor, da dosežemo Hege najlažje s temi koraki. Ne? Torej, v stanovanju moramo uvesti branje kotiček, si ugraditi kamin, dnevno prižigati sveče, on jih imenuje tudi instant Hege, kupiti leseno ali pa sploh vintage pohištvo, konzumirati kvalitetno čokolado, na dobro keramiko, sem se zahtevala, se pričujem, dobro zbranike in tako naprej. Skratka, to je zadnji pot do tega občutka. Vsekakor pa je poudarek tudi na historični dimenziji izbranih materijalov, tako piše Viking, citiram. Pri mnogih predmetih pridejo ospredje zgodbe in nostalgija, saj so predmeti več kot njihove fizične lastnosti in imajo tudi čustveno vrednost. Druga avtorica, Edberg, se piše pravi, da je Hege močno povezan z načinom življenja nekoč, da potrebujemo sveče in kamin, ker naj bi se ljudje nekoč na tak način družili. Naj bi ob tem druženju pili blok oziroma kakao in jedli cimeto od piškote in se si pripovedovali zgodbe po večerih. Tudi tako, in zdaj bom citirala v angleščini. When I think about Hege, I imagine an old-fashioned sort of life. Simple, nostalgic, self-sufficient, community-oriented, spending quality time with our loved ones, putting technology away and appreciating the outdoors. No in verjetnost opazili, da gre vse skozi za materiale, čeprav obene misli avtori zanikajo pomen materijal. Ti materiali idealno naj bi bilo, da so edinstveni oziroma vsaj dajo videz edinstvenosti, in da so na tak ali drugačen način prisni, torej da se pač zdijo prisni. In ti naj bi nas v veliki meri privedli do občutenja Hege. Omenili smo že Daniela Millerja, ampak tudi drugi antropologi so pisali o tem. Skratka, težko je ločevati na materialno in nematerialno. Nematerialno ima vedno tudi neke nematerialne dimenzije, ta dva svetova sta v bistvu prepletena. In tega se zavedajo tudi avtori, ki diseminirajo to idejo o Hege, pa vendar so nekako razvojeni med tem, da so materiali nujni za to, da ga dosežemo, po drugi strani pa, da se tega nekako ne da kupiti, torej da ni nekaj, kar bi bilo moč monetarizirati. Pravi celo tako, citiram, najboljše stvari so brezplačne. In tako, spet v angleščini. If you want Hege, there is no amount of money that you can spend which will increase the Hege factor. At least not if you are buying anything more expensive than a candle. Hege is an atmosphere which is not only unimproved by spending more money on it, but rather, in some ways, the opposite. V diskursu je Hege torej nasprotno luksuznemu, prestižnemu in denarnemu kot takemu.
Torej, po Vikingu in znova citiram, tudi celo škoduje tržnemu kapitalizmu, vendar močno koristi posameznikovemu osebnemu zadovoljstvu. No, v praksi ni ravno tako. Tukaj lahko vidite, da je celo IKEA ena izmed neštetih podjetij, ki so izrabili ta KG koncept. V zadnjih nekaj letih je postal svetovni fenomen in koncept KG je zdaj kot primer občutina in nekega dobrega ambijenta možno tudi preprosto kupiti. In jaz sem to v Parizu opazila, ampak tudi v Sloveniji, že ne samo v knjigarnah, ampak tudi v restauracijah, nudijo KG meni, za božična darila obstajajo KG paketi in še KG potovanja in tako dalje. Skratka, gre za en drugačen KG od tistega, ki ga opisujejo avtori in to je po predmetu nek zelo skomercializiran KG. Na teh materijalih, ki se prodajajo, pa to znako pa vendar ni kakršnikoli sledi, da bi ti materijali bili proizvedeni masovno. Torej vse skozi je v zadnji ta ideja, da so to edinstveni produkti in res so večinoma dragi, v domače rečeno. Torej KG je poslala po svoje tudi znamko, obstaja tudi proslovenske spletne trgovine, ki prodajajo te izrazito autentične produkte in več takih produktov nabaviš, torej bolj investiraš v to, bolj KG pravzaprav vsi. Torej gre za neko KG fasado, pri kateri se potem pojavlja vprašanje, koliko pa sploh gre za občutenje. Torej smo prišli iz te izhodiščne faze v neko popolnoma komodificirano fazo. Ti materijali ne bi skratka dajali posebno auro preteklosti, ampak to ni nič novega. Mi smo že slišali danes strani Julija Hadalina o Lidlovem tednu nostalgije, kjer prodajo tiste sladolede v žogici, še vedno ne vem, kako se tisto je, da dobiš v bistvu sladoled ven. Ali pa jaz sem, ko sem raziskovala za svojo magistrsko nalogo, sem veliko časa preživela v Istri in sem se ukvarjala s kulinarično podobo Istre. In ti dan danes Istrijani so mi vsi rekli, da polenta je pa nekaj pristno istrskega, ampak razlika je v tem, da se je pred desetletji polenta kot hrana revnih pripravljala na zelo preprost način in pravzaprav ni veljala za neko posebno dobro jed. Potem nekaj časa ni bila aktualna, danes pa je spet na vrhuncu te kulinarične piramide istrske autentičnosti in se pojavljajo recimo startufi ali pa na žaru ali pa škampi, torej v nekih takih prestižnih kombinacijah. Potem tudi, jaz sem zdaj trenutno gostujem na Dunaju in sem pazila, da ima veliko mojih manjših kolegov na inštitutu, take steklenice za vodo, ki imajo tiste mehanične zamaške, ki jih moje starši so uporabili za sirupe. In tiste steklenice so težke, plus težko jih je v bistvu oprati in precej dragi so, primerjavajo z plastenkami oziroma nekimi drugimi podobnimi embalažami. Ampak to je to, trenutno. S tem kažeš v bistvu neko odnos v preteklosti in tudi okus čisto bordijevsko. Ti imaš neko sofisticiranost in razumeš, kaj je in kaj ni. Torej, duh pristnosti in preteklosti je modificiran kot blago, ki ga je pač možno kupiti. Vse se da monetarizirati, tudi tisto, kar označujejo občutenja, kot je naprimer pristnost ali hygge, ki naj jih ne bi bilo možno kupiti. Torej, gre za poblagoljene stvari, ki naj jih navidez ne bi bilo možno poblagoviti. Ti produkti so potem zapakirani v navidez nekomercijalne oboje, ki jih delajo privlačne in skrijejo njihovo upetost v globalni kapitalistični trg. No in predem zaključim, ta preomenjeni avtor Mike Viking je napisal že novo uspešnico, ki nosi naslov Lücke. Ta Y se v danščini zgovori kot Umlautu v nemščini, to je L. In ta knjiga je tudi v nekaj mesecih bila že prevedena v 25 jezikov in spet najdeš jo za nekaj, če se ne da pojasniti drugače kot s to besedo, ampak verjetno vam je jasno, da tu gre za jasno povezavo med Lücke in vlakom. Torej, sreča ni nič tako posebnega. Je pa ta Viking tudi direktor inštituta za raziskovanje sreče. In to pa v bistvu ni, mislim, inštitut, to ni neka resna znanstvena ustanova, ampak gre bolj za podjetje. Ampak pač na ta način tržijo to idejo, ki jo potem posvojijo tudi drugi avtori. In gre za zelo priročen način. Ne vem, če boste pogledali malo na YouTube,
YouTube ali pa na Instagram, samo upišete eno izmed teh dveh deset in pride našteto nekih fotografij, posnetkov, ki recimo ljudje ti pojasnijo, kako, v koliko korakih doseč luke in tvoje življenje bo naenkrat boljše in tako naprej. Torej, današnja pozna kapitalistična potrošniška družba kreponi po izvirnem, po minulem, po srečnem in ne nazadnje avtentičnem načinu življenja, do katerega se skuša dopati z nakupi in pri tem pozablja na to, da ima na primer zadovoljstvo vsaj primeru dancev, verjetno več popraviti z urejenostjo države ali pa z bogatostjo države kot s čim drugim, kot s kamnini ali pa ličnimi deseljami podi. Z drugimi besedami, če so danci res srečnejši, to verjetno ni zato, ker bi jim bil Hüge v gene odsepnja, ampak preprosto zato, ker živijo v bogati državi, v urejeni državi, predvsem v ekonomskem in socialnem smislu in tudi državi ima zelo visoko stopnjo egalitarnosti. Ne? Do sreče pa se vsekakor zdi lažje dokopati s fetišizacijo Hüge produktov kot s temeljitim premislikom družbene ureditve za katero nakupovanje, kot ga narekuje potrošniški etos, ne mara res ni najboljša pot. Hvala.